z privatnim zbiralcem z Idrije smo se dogovorili, da predstavimo v grad Brežice zelo zanimivo razstavo o avionu, ameriškem avionu iz druge svetovne vojne. Marsikateri starejši prebivalec Posavja se ga še dobro spomne, kako je okrožen nad našimi kraji. In ker je na Idrijskem pal en takšen avion dol, gre za ameriškega liberatorja, smo se pač odločili, da to razstavo prenesemo v naš konec, ravno zaradi tega, ker je tudi vezano na naše kraje. Stojim pred po domači povedano avionskim propelerjem. Več o tem letalu pa lahko vidite na naši razstavi v Posavskem muzeju Brežice, ki jo ravno te dni gostimo v naših prostorih. Razstava je nekaj časa že odprta. Dokdaj imajo še obiskovalci čas, tisti, ki jih zanima, da si lahko ogledajo? Na otvoritvi je bilo precej ljubiteljev to vrstne problematike, zaradi tega sem še posebej vesel. Je pa zanimiva ta razstava za vse tiste, ki jih zanima vojaška zgodovina, pa predvsem tehnika. Na tej razstavi si lahko tako eni kot drugi potešijo svojo željo po znanju. Bi morali biti morda še na kako podrobnost posebej pozorni na razstavi v Posavskem muzeju Brežice? Na tej razstavi se lahko srečujejo predvsem s podatki iz letalstva, drugače pa nekaj malo podatkov je tudi o tem, kar se je v času druge svetovne vojne dogajalo na Slovenskem. Razstava se bo nekako zaokrožila 26. avgusta. Tako je, v tem času bomo zaprli razstavo, kajti pripravljamo dve novi razstavi, ena bo v septembru in bo dobrodelne narave, druga bo pa v oktobru, kjer bomo predstavili domačega akademskega slikarja.